Živijo YouTube. Za tiste, ki me še ne poznate in me boste spoznali tekom časa, sem Nate Marketing in z vami bom šel pri hipnozi od A do Ž. Povedal bom, kako sem jaz svoje probleme rešil s hipnozo in največji problem je bil strah pred angleščino in pa predstavitev pred ljudmi. Tole knjiga, ki me priporočam, Samo hipnoza, sposodite si jo v knjižnici, preberte si za vse tiste, ki vas zanima, kaj je hipnoza in kako se pravi pač poteka celotna seansa in vse skup, noter piše, je tudi ene par primerov, tako da je res zanimiva in priporočam. Današnja tema je 3 korake do uspešne hipnoze. Kaj to pomeni? Se pravi, prvi korak je to, da je treba pri hipnozi najti nek udoben položaj. Ne moramo samo sedeti na stolu, ne moramo biti naslonjeni, ne moramo samo nek ležati, pokriti čez glavo. Skratka, treba je najti nek položaj, kjer se lahko umirimo. In najbolj primeren temu je, da imate nek naslonjač, nek stol in v bistvu imate ta stol izključno za hipnozo. Zaradi tega, ker telo vaš mindset, vaša podzavest se bo začela zavedati, aha, ok, ko sem jaz usedel na ta stol, ki je namenjen samo za hipnozo, potem sem jaz sprostil, na tem stolu se jaz lahko sprostim, to je stol hipnoze, to je stol, ki se ga uporablja izključno za to, da si sproščen, na kjer mu lahko dejansko delaš hipnozo. In tudi hipnotizer ima svoj stol in ko se že začne s klientom pogovarjati na začetku, se takrat se v bistvu hipnoza že začne. Hipnoza ni takrat, ko se začne, ok, zdaj poči zapremo, se pa počas umiremo in vse skup. Ne, hipnoza je že takoj, ko se začne s klientom pogovarjati. Ker takrat hipnotizer spusti glas je bolj počasen, predvsem umirjen. In pa tudi klientu se pove, usedel se boš na hipnotizabilen stol, na tem stolu se boš počutil veliko bolj sproščenega. In se usede gor in ga vpraša. In se počutiš bolj sproščenega. Ja. Tako je od večine odgovor. Zaradi tega, ker je v podzavesti, usedel se bom na stol, na katerem bom sproščen. In tudi vi, najte si nek mest, ki ni vsak dan, zaradi tega ne morete hipnozo izvajati samo v postelji ali pa da ležite. Dajte si neko stvar, ali blazino, ali nekaj, skratka nekaj, ki ni vsak dan, ki se boste rekli v redu. Ko se bom jaz tukaj usedel, sem pa lahko sprostil. Morate se počutiti varnega, in pa predvsem sproščene. Tako da, se pravi, prvi korak, tako smo omenili, je, da imate neko svojo varno točko, varno mesto. Drugi korak je to, da imate nek stol ali imate samo neko blazino za začetek. Najboljše je, da nekako probate tisti položaj, ki ste čist malo nazaj naslonjeni, ampak ne toliko, da bi zaspali, ker ni namen, da zaspite. In pa ta tretja stvar je to, da se sprostite in da date vse ostale stvari, ki vas bi lahko zmotili. Ali je telefon, ali je to kakšna budilka, alarm, moče bratje, sestre, starši. Skratka, povedati mi treba ne zdaj motiti, ker zdaj je čas, ko se moram jaz sprostiti. Tako da, to je za današnjo temo vse. In pa v torek gremo s korakom 1. Kako začeti hipnozo. Se vidimo v torek.